pozdrav vsem skupaj. Danes za spremembo delam video v slovenskem jeziku. Namreč predstavila bom znamko, ki se je prvič sedaj pojavila na slovenskem trgu. Tako imenovana znamka Golden Rose. Nisem še nikoli preizkusila te znamke in sem bila zelo navdušena, da jo sedaj lahko preizkusim. Šla sem v Ljubljano v PTC in tam imate zelo prikupno, majhno prodajalno, vendar imajo vse, kar ti srce poželi. Cene se gibljajo tam od 1 evra do 25, malo nad 25, če se ne motim. Jaz bom danes vam predstavila par izdelkov in bomo ustvarili ravno takšen look, ki ga sedaj ravno kar vidite. Tako da, hvala, da ste se oglasili in želim vam prijetno gledanje videa. Prva zadeva, ki bomo storili, je to, da bomo spneli lase in da je naša površina obraza seveda čista. Kot vidite, imam dosti nepravilnosti na koži, od mozoljev do rdečice, malenkost okoli mozoljev, seveda podočnjaki in podobne zadeve. Nažalost, kaj čmo? Naslednja zadeva je to, da nanesemo vlažilno kremo, izberete katerokoli vlažilno kremo seveda uporabljate. To vedno storimo, preden nanesemo kakršenkoli make-up, da lepo pripravimo obraz. Sedaj, ko smo nanesli vlažilno kremo in počakali, da se seveda malo pije, bomo nanesli tekoči puder. Sedaj Golden Rose tekoči puder izgleda takole, zelo lepo je zapakiran, moram reči, da te kar privabi. To je tekoči puder, vsebuje vitamin E. Ko seveda odperemo škatljico, dobimo tako prikupen tekoči puder. Sedaj bomo puder nanesli prvo na roko in bomo videli, kakšno teksturo ima. Tekstura je kar gosta, moram reči. Nanesla ga bom seveda s čopičem za tekoči puder. Zadevo, ki bomo jo uporabili, je Golden Rose Paris Compact Powder. To seveda vedno nanesemo kompaktni puder po tekočem pudru, da matiramo obraz in da seveda ostane tekoči puder na svojem mestu, če stane tam, kjer mora biti. Zgleda takole, se pravi spet ta elegantno zapakiran izdelek. Ko pa izdelek vzamemo ven, pa izgleda takole. Kompaktni puder uporabljam v številki 54. Pozabila sem povedati za tekoči puder, katera številka je bila. Številka 21. Kompaktni puder bomo seveda nanesli z čopičem za kompaktni puder in ga nanesli na svoj obraz. Naslednjo zadevo, ki bomo jo uporabili, je, da vam pokažem, eyebrow powder. Gleda takole. Izbrala sem odtenek v številki 105. Za nanašanje izdelka bom seveda uporabila čopič, ki je namenjen temu, za seveda risanje obrvi. Potapkala bom malo izdelka in na to bom začela pri spodnjem delu. Bom nanesla črto oziroma bom narisala črto in jo nanesla do konca. In na to še bom na zgornjem delu narisala črto, da bom povezala sprednji in zadnji delu. In sedaj, ko imamo tole narisano, bom zapolnila. Razlika več kot očitna, sedaj pa še bom seveda isto zadevo nanesla na drugo. Sedaj pa, ko smo narisali obrvi, bomo nadaljevali z nanašanjem senčila. Jaz si bom pri tem pomagala z lepilnim trakom, tako da bomo naredili strogo ravno črto in pri tem tudi si bomo lahko pomagali za nanos črtala. Senčila, katero bomo preizkusili, je Golden Rose paleta petih senčil. Paleta se imenuje Brown Line 103.
paletki je priložen še čopič, vendar jaz osebno teh čopičev ne uporabljam. Prvo bom nanesla tretjo barvo po vrsti v tej paletki. Bom jo nanesla na oči. Kot vidite, je zelo, zelo lepo pigmentirana barva. Sedaj bom uporabila drugačen čopič in bom nanesla svetlejšo zlato barvo. Bom nanesla najsvetlejšo in bom jo dodala tukaj, čisto ob robu. Vse skupaj lepo zabrisala ponovno z mehkim fluffy čopičem. Senčila vzela in bom nanesla na rob obrvi. Nisem opazila, da sem si lepi predel čela namazala z senčilom. Zdaj, ko smo zabrisali vse tri barve skupaj, bomo še uporabili eyeliner, Golden Rose Eyeliner v barvi Intense Black. S tem zaključili, seveda odstranimo naš selotejp. Evo. Naslednjo zadevo pa bomo porabili Golden Rose Sexy Black Mascara. Maskara izgleda neverjetno lepo. Takole je od spreda in takole je od zadaj. Božansko. Ko jo odpremo, pa metlica izgleda takole. Vidite, je razlika očitna. Bom še nanesla na spodnje trepalnice. Sedaj, ko smo zaključili z enim očesom, bom jaz na hitro še naredila drugo in vam pokažem končan izdelek. Takole sedaj sem zaključila še z drugim očesom in kot vidite, je definitivno drastična sprememba. Če pa pri čemerkoli včasih pretiravam, pa seveda s šminkami. Prišla je seveda tako lepo zapakirana, tako kot vsak Golden Rose produkt se mi zdi dozaj. Razen, da se razlikuje, da je v zlati barvi zapakirana. Ko pa vzamemo ven šminko iz seveda iz škatlice, pa izgleda takole. Lepo elegantna temna barva z seveda Golden Rose logotipom. Izbrala pa sem si temno rjavo. Obožujem. Če kaj obožujem, je definitivno rjava barva. Za zaključek bomo še seveda nanesli šminko. Izgleda takole na ustnicah. Moram reči, da je super pigmentirana. Lahko še vam seveda na roki pokažem. Definitivno zelo pigmentirana šminka in zelo lepi odtenek. Prišli smo do konca našega ustvarjanja, to je končan izdelek. Sedaj pa vam še lahko dodam samo, oziroma povem samo na hitro eno skrivnost. Če želite še bolj poudariti vaš obraz, lahko namreč uporabite za na konec še isto paleto, ki smo uporabili. Izberete najsvetlejši ali pa seveda lahko tudi zlati odtenek, vendar jaz bom uporabila odtenek šampanca, ker sem namreč kar svetle poti. In uporabimo tukaj, kot vam sedaj prikazujem, za še bolj poudarjen videz. In da vam je bilo všeč, jaz sedaj, glede na sedaj, koliko je ura, ko zaključujem, ura bo 7, grem jaz to umit dol in smo res zaključili, dodali smo še samo zadnji touch-up. Upam, da vam je v moji družbi bilo lepo. In se vidimo naslednjič.